Letos je v akciji sodelovalo že 15 Krkinih podjetij. Trajnostni način prihoda na delo vse bolj postaja navada. Zato, da zavarujemo okolje, da naredimo nekaj za svoje telo. Meni se zdi to izredno koristno, izrabljen čas, ta pot v službo, da jo izkoristim za rekreacijo. Zjutraj tako prehodi oziroma s kolesom ali rolerji prevozi pol tretji kilometer. Z mestnim avtobusom pa se je, kot že večkrat doslej, pripeljal samo Aš. Večkrat tudi grem, ne, z avtobusom ali pa peš tudi. Ja, tudi za moje zdravje, tudi tako sploh, no. Zakaj se odločiti za trajnostno obliko prihoda na delo, ki jo v podjetju nenehno spodbujajo? Mogoče zaradi okolja samega, večje tudi časovne učinkovitosti, recimo glede na prometno obremenjenost Novega mesta v zadnjem času, sem recimo veliko hitrej v službi, če pridem s kolesom, kot če bi šel z avtom. To mi je enostavno najbolj primeren način, stanujem blizu podjetja in že v osnovi sem pešec, kolesar, tekač, tako da niti ne pomišljam, da bi šel z avtom v službo. Da čim več sodelavcev lahko prihaja na delo s kolesi, so poskrbeli z dodatnimi parkirnimi mesti za kolesa. No, moram reči, da smo že pred leti pristopili k tem trajnostnemu razvoju, tako imamo v Krki dve polnilni postaji za električne avtomobile, kupili smo 5 električnih avtomobilov. Trajnostno mobilnost pa podpirajo tudi z donacijami, šolam in vrtcem v lokalni skupnosti in širše.